Spoštovane dame in gospodje, del Soli obnova report, 17. oktober 2019. Vidimo, da gradbišče raste. Tudi sama obnova poteka vidno naprej. Sedaj se že ti popravki sušijo, tako da so vse bolj svetli. Vidimo tudi odstranjen del žleba, gore. In to steno, ki je v tej fazi s današnjim dnem zaključena. In kot so dejali delavci, pride jutri tako imenovani fini omet. Tako da vidimo, da je vsak dan nekaj novega. In smo lahko zelo veseli in vesele za vse, kar se tukaj dogaja. Deo Soli in Victo Amore.